smo lahko z rezultatom zadovoljni. Nasprotnik je jasno izredno fizično močen, tehnično, taktično. Tako da druge poti do uspeha ni bilo kot tako. In tu si fanti zaslužijo velike pohvale, čestitke za to, kako so tudi tisti, kateri so kreativni, v napadu nadarjeni, opravljali svoje naloge, katere niso bile lahke. Na koncu smo lahko zadovoljni s to točko. Pred tekmo ne vem, koliko je bilo takih, ki so rekli, da bomo odigrali neodločeno za Tottenhamo. Tako da na koncu jaz moram reči, da je zaslužena točka v Mariboru, saj smo si jo pošteno prigarali. Vidi se, da je Tottenham izkušena ekipa, so agresivni, so zelo agresivni, tako da v bistvu tako kot sem rekel, da smo se borili celo tekmo. No. Ja, kaj nam je zmagalo? Mogoče malo kance koncentracije, ampak treba vedeti, s kom smo igrali, da ekipa Tottenhama ni kar tako. Mi smo se poskušali dobro zapostaviti, taktično zelo dobro, oziroma zapirali te njihove boke, kjer smo vedeli, da so najbolj prodorni, in na koncu nam je uspelo, je pa res, da pogled na lestvico je super. Pred povratno tekmo imamo mi še prvenstvo, imamo pokal, tako da moramo misli osredotočiti v to. Seveda pa v Londonu ne bo lahko. Ne.